namigant, nekaj mi pa res leži na tej psihoanalitični duši. Namreč psihoanaliza kot metoda zdravljenja z besedo se je vzpostavila zato, ker je Freud spoznal pri Josephu Breuerju, da je ta recimo predrugačil psiho pacijentkam, ko jim je serviral uvid. Ana O. Berta Poppenheim je spoznala, da ne more piti iz kozarca, zato ker je kot deklica videla psa, da pije iz istega kozarca kot ljudje. Seveda se je zakalkulirala. Ko je spoznala, da se je zmotno zakalkulirala, je prijela kozarce in pila, prej pa 10 let ni to mogla. Kar pomeni, da od Freuda naprej, pa že od Breuerja, ki je imel katarzično metodo, se ve, da uvid povzroči promeno na mozgu, ne? Spremembo v sistemu razmišljanja. In kaj je zdaj moj point na to temo, ki jo imamo danes, ne? Mi imamo ta temo svobodo govora, ne zdaj, kakšni smo Slovenci, pa to bo druga tema, ki je Aleš omenil. Ampak svoboda govora pomeni, da se v narod lahko naseli uvid skozi resnico, ne? Čeprav sem jaz spoznavni skeptik in tole resnico malo previdno motrim. Ampak če se narodu servira uvid v neko jedro neke patologije, recimo nekega totalitarizma, nekega enoumja, nekega strahovladja, ne? Uvid, kaj počne recimo ta vlada, ali pa uvid, kaj počela prejšnja vlada, ne? Ko smo imeli COVID krizo in dolžnost vlade je, da zaščiti narodu zdravje. To je ustavna pravica naroda. In zato je prejšnja vlada morala vladati z ukrepi, ki so bili medicinsko diktirani, recimo, ne, podpisan je bil pa Janša in zdaj konec sveta, ker je Janša podpisan pod ukrepi, ki jih je medicina, recimo, diktirala. In ko narod pride do uvida, ko spozna pa lahko to skozi svobodo govora, skozi svobodo akademskega diskurza, ko ne bodo na nacionalni televiziji gostovale samo leve avtoritete, ko bo tudi kakšna konzervativna, da ne rečem desna avtoriteta, prišla v Odmeve ali pa kamorkoli, recimo bivši Studio City, kjer sem jaz, ne, 10-krat gostoval, ne, ko sem bil še deklarirani levičar, ko sem pa družinske zakonike sesul, nikoli več v Studio City, ne. Ko bodo tudi konzervativne avtoritete narodu servirale nek tip resnice, bo prišlo do uvida, narodnega uvida v določena jedra in takrat bo narod spremenil miselnost. Zato, da se to ne zgodi, vlada enoumje. Ne? To je taktika enoumja, zato, da se narod, kako smo včeraj rekli v faktorju, zagluplja. Zato, ker glup narod ne more priti do uvida. In pluralizem, svoboda govora, levega in desnega, omogoči, da narod pride do nekih spoznanj, ne? Da se mladi soočijo, ker mlada nevedni smo bili, pa smo forsirali tisto LGBT zaradi neznanja. Da bi pa o tej LGBT sceni nekdo kritično nekaj povedal, se pa ne sme. Zato se ne sme, da ne bi narod prišel do uvida, tistega psihoanalitičnega uvida, ki je, rekel, fundament psihoanalize kot metode zdravljenja z besedo. Zato je svoboda govora ključ za razvoj neke nacije. Tako kot sem prej rekel, da levi spoznajo, kje imajo slepo pego in slepo pego lahko samo desni ali pa konzervativni liberalcem pokažejo. Zato je to alfa in omega in pozdravljam točno ta tip, tega omizja, svoboda govora, to je ta prava tema. Ne? Toliko sem mogoče na kolegico želel replicirati, pa je malo, so prehitro dobili, želel sem pač tole in sem zdaj izkoristil tole priliko, da sem še tole povedal. Hvala. Jaz seveda se to.